Danes ste predstavili izjemen projekt, ki bo prinesel velik razvojni preboj tako za stroko, kot tudi za paciente, za splošno javnost. Od kod tovrstna ideja, ki bo zagotovo odmevala ne samo po vsej Sloveniji, ampak tudi drugod po svetu? Znotraj naše hiše pravzaprav smo idejo našli, ko študiramo, kaj lahko za paciente izboljšamo, pa na nek način gledamo literaturo, gledamo objavljene članke, gledamo, kaj je možno, če je možno, pa na kak način je možno, in smo videli, da imamo eno nišo, kjer lahko zelo veliko na področju učenja pacientov ali pa učenja strokovnjakov doprinesemo. Istočasno so pa pravzaprav ti tehnični kadri v podpori iskali neko domensko znanje, ker pa oni znajo tehnično to narediti in se nam je poklopilo. Ampak kar je za nas izjemno pomembno, je pravzaprav to, da smo v današnjem času, ko je zdravstvo, eni pravijo pred razpadom, jaz sem prepričana, da temu ni tako, ampak da smo v tem času našli ta pogum in zaštartali neko vsebino, ki je ena velika dodana vrednost, ki se je pravzaprav današnji dan še ne zavedamo. Zakaj ne? Zaradi tega, ker pač štartali smo z nujnimi stanji, najbolj redkimi, zaradi tega, ker najbolj redka stanja so za posameznika, ki ga doživi, najbolj ogrožajoča, in izjemno pomembno je, da takrat znamo vsi pomagati v tistem okolju, da bomo to šli na pogostejša, manj pogostejša in potem na ta splošna področja, kjer bomo pomagali ljudem pomagati v njihovem poznanem okolju in na njihov način, ki je sprejemljiv, da bojo lahko to naše znanje prenesli v vsak dan. Na katera bolezenska stanja, ne samo akutna, ampak tudi kronična, bi po vaši oceni lahko prenesli ta model in s tem prav tako pomagali pacientom? Pravzaprav ni omejitve. Lahko prenesemo ne samo na kronična stanja oziroma na kronične bolezni, lahko prenesemo tudi na področje preventive. Skratka, pokazati nekomu, kaj se mu zgodi, če ne bo na nek način čuval svojih dejavnikov tveganja in jih poskušal izboljšati. Kar pomeni, da imamo prvo osebno izkušnjo, kaj bo, če bo naredil nekaj, kar ne bi smel narediti. Skratka, preden da bo dejansko zbolel, preden da človek dejansko infarkt doživi, se mu lahko pokaže, kako to izgleda. Preden da doživi zaplet na okončini, se mu lahko pokaže, kaj pomeni sladkorna bolezen. Preden da izgubi vid, lahko doživi prvo osebno, kaj je. Skratka, omejitev je ne bo.